čas se je Jezus prikazal 11 in jim rekel: Pojdite po vsem svetu in oznanujte evangelij vsemu stvarstvu. Kdor bo veroval in bo krščen, bo zveličan. Kdor pa ne bo veroval, bo pogubljen. Tiste, ki bodo verovali, pa bodo spremljala ta znamenja. V mojem imenu bodo izganjali hude duhove, govorili nove jezike, kače dvigali stav, in če kaj strupenega izpijejo, jim ne bo škodovalo. Na bolnike bodo polagali roke in ti bodo ozdraveli. Gospod Jezus je bil vzet v nebo, potem, ko je z njimi govoril, in je sedel na Božjo desnico. Oni pa so šli in povsod učili. Gospod je delal z njimi in besedo potrjeval znamenji, ki so jih spremljala. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Sveti Marko, ki danes praznuje, je eden od 4 evangelistov in tudi pomembna osebnost prvega krščanskega obdobja. Tako velja tudi za avtorja najstarejšega evangelija v Novi zavezi. Lahko bi rekli začetek nove zaveze. Živel je v 1. stoletju in je bil sodelavec apostolov, še posebej svetega Petra in svetega Pavla. Verjetno je bil rojen v Jeruzalemu. Njegova mati je imela hišo, kjer so se na njegovem domu zbirali prvi kristjani. In na tak način je tudi on, kot mlad kristjan, prišel v stik z apostoli. Kasneje je spremljal apostola Pavla, potem apostola Barnaba na misijonskih potovanjih. Nazadnje je sodeloval s svetim Petrom, ki ga je tudi kot sam poimenoval, da je to njegov duhovni sin. In prav pri Petrovem ozanjevanju je začutil, kakšna dragocenost je Božja beseda, Jezusovo odrešensko delo, in tako je začel to oznanjevanje zapisovati. In tako je nastal prvi evangelij, ki je po dolžini najkrajši, lahko bi rekli najbolj zgoščen, tisto osrednje sporočilo, ki je najpomembnejše, zato pa tudi zelo neposreden. In tudi Marko, ki je pisal evangelij, imel zavesti, da mora svojim rojakom dati tudi za v prihodnje to Božjo besedo, da se ne izgubi. Ta čut ljudi, da ostane tudi za prihodne rodove. Po izročilu naj bi sveti Marko šel oznanjevati evangelij v Aleksandrijo, ki je v današnji Egipt, kjer je tudi ustanovil na tem mestu prvo krščansko skupnost. In tam v Aleksandriji naj bi tudi umrl mučeniške smrti okoli leta 68 po Kristusu. Simbol evangelista Marka je lev, ki ponazarja pogum, tudi moč. Lahko bi rekli lev kot znamenje zmage. In zmaga je Jezusovo vstajenje. In je lepo, da praznujemo praznik apostola Marka prav v času bližine velike noči. Tako je tudi sveti Marko zavetnik drugih piscev evangelijev, kot so Matej, Luka, Janez, zato ker je prvi pisec. Je tudi zavetnik poljedencev, metov, pa tudi zavetnik mesta Benetke. Po izročilu
naj bi posmrtne ostanke svetega Marka v 9. stoletju prenesli v Benetke. Ti prenosi posmrtnih ostankov so bili iz dveh vidikov. Ena stvar, da se te relikvije ohranijo, da se ne bi uničile. Druga stvar, imeti relikvije tako velikih svetniških osebnostih je dalo moč, pa tudi pripadnost nekega kraja ali mesta, da so tudi Benetke zaznamovane s tako močnim priprošnjikom in zavetnikom. Naj bo sveti Marko priprošnjik tudi za nas, za naše življenje, za naše delo. In tako kot lahko tudi v Božji besedi razberemo, prihajale so razne misli, tudi napetosti po človeštvo, in so jih apostoli reševali, tudi s pogledom na Božjo prisotnost. Naj bo sveti Marko tudi priprošnjik za dobre, iskrene in močne medsebojne odnose, razumevanje med nami. Tudi zato je lahko sveti Marko močen priprošnjik in zavetnik.